Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na današnjo vsebino, bi vas rada spomnila na naš dogodek MoneyHow Live, ki se bo zgodil 24. aprila ob 17. uri v Kristalni palači. Odgovorili bomo na 7 vročih vprašanj, ki bodo oblikovala naslednje desetletje. Na eni od okroglih miz bomo pa tudi obdelali slovenski borzni oziroma domači borzni trg, kje so priložnosti. Raziskali bomo razloge, zakaj investirati v domače delnice in pa seveda poiskali tudi argumente, zakaj je mogoče kakšna druga borza ali delnica bolj primerna. Potem bomo preverili tudi, kakšne so bile pretekle dividende in kaj lahko pričakujemo letos. Preverili bomo tudi, koliko moramo vložiti v slovenske delnice, da dobimo nekaj stotakov ali tisočakov evrov dividend na leto. Malce se bomo dotaknili tudi izdaje ljudskih obveznic, kakšne so bile lekcije, za koga pravzaprav so primerne državne obveznice. Dotaknili se bomo tudi zakladnih menic, o katerih je govoril finančni minister Klemen Boštjančič, in pa seveda preverili tudi alternative slovenskim dolžniškim naložbam. Tako, gremo na današnjo vsebino. Zadnje čase se ravno zaradi izdaje ljudske obveznice zelo veliko govori o strategiji razvoja slovenskega trga kapitala. Izdaja je bila po besedah ministra za finance Klemna Boštjančica uspešna. Ljudsko obveznico je upisalo skoraj 9500 državljanov, skupaj so upisali za 258 milijonov evrov te obveznice. Poprečna vrednost upisanih obveznic je bila 27.410 evrov. Na novo odprtih trgovalnih računov je bilo 5.650, kar je skoraj 2/3. Torej, Ljubljanska borza je dobila zelo veliko malih vlagateljev. Mogoče samo kot zanimivost, dobila sem tudi sporočilo enega od naših poslušalcev, ki ga lepo pozdravljam. Sporočil mi je, mamo sem poslal po ljudske obveznice in seveda so jo prepričali, da je dala 3/4 denarja v obveznico in 1/4 v njihov sklad. Mama ne razume točno, zakaj se gre, ampak so jo za nekimi odstotki prepričali, da je njihov sklad boljši. Zdaj je izpostavljena tveganju. Ali je to bilo v skladu s pravili? Odzivi upisniki so bili zelo različni, nekaj njihovih odzivov smo zbrali tudi na portalu Bloomberg Adrie. Pri regulatorju Agenciji za trg vrednostnih papirjev pa so mi povedali, da niso zaznali nikakršnih kršitev in hkrati so me spodbudili, da vas pozovem, da v primeru, da niste bili ustrezno obravnavani, da jim pošljete sporočilo na info@a-tvp.si. Sicer pa smo veseli, da se je država odločila, da bo naredila prvi korak k spodbujanju razvoja trga kapitala tudi pri nas. Sem pa še vedno mnenja, da je država naredila premalo za finančno opismenjevanje državljanov o obveznici in na splošno razumevanje, kako trg deluje. Zdaj je na trgu cel kup novincev, vprašanje časa je, kdaj bodo prejeli prvi klic izborno posredniške družbe, ker jim bodo seveda ponudili neke njihove finančne produkte ali pa kakšne delnice ali pa karkoli že. Previdnost v trenutnem okolju ni odveč. Za vse, ki bodo zdaj po zaslugi tudi izdane ljudske obveznice bolj pozorno spremljali borzno dogajanje, bom danes sogovorniki odgovorila na ključna vprašanja vezana na slovensko borzo in slovenske blue chipe. Slovenski SBI Top, kakorkoli, velja za enega najbolj donosnih na svetu. Delnice slovenskih blue chipov pa so tudi ene najbolj dividendno donosnih. Hkrati treba seveda opozoriti na številna tveganja, ki prežijo na male vlagatelje na domačem trgu. Z menoj sta upravljalca premoženja, ki budno spremljata slovenske borzne družbe, Rok Brezigar iz NLB Skladi in Matjaž Dlesk iz Triglav Skladi. Zdravo. Zdravo. Ok, mogoče samo za začetek za ogrevanje. Kako vidva gledata na izdajo ljudske obveznice, glede na to, da imamo 6000 novincev, ki so odprli na novo trgovalni račun, se mi zdi, da je to zna biti kar zanimivo tudi za te novince, ki bodo mogoče zelo bolj aktivno spremljali naš trg. Menite, da bi se lahko zdaj Ljubljanska borza mogoče prebudila? Konec koncu bi bilo mogoče to dobro tudi za vas, upravljalca premoženja, da se malo bolj prebudi ta naša zaspana borza? Mislim, ne vem, če bi rekel zdaj, da se je prav tako prebudila ali pa, ampak načeloma bi rekel, da je pozitivna zadeva, to, da so dali zdaj te obveznice. Mislim, da je bilo celo
kar sem gledal, celo par desetink odstotnih točk boljš, kot če bi se zadolževali, mislim, za vlagatelje boljš, kot če bi se zadolževali na trgu. Tako da, ja, mislim, moram reči, da odkar so naredili to reklamo za te obveznice, me je klicalo kar neki ljudi, ki se običajno sploh ne ukvarja z investiranjem, tako da jih je malo spodbudilo, tako bom rekel, ljudi, ki ne investirajo, da dajo, ampak ja, načeloma je pozitivno, za ena taka izdaja na boljih čudežev naredila, ampak je zaenkrat imam dobro mnenje. Je bilo kar relativno majhna izdaja, 250 milijonska, tako da, ne, to je... Tukaj vidim problem, ne, ravno, zato da je bila 250 milijonska, ne, zdaj jaz upam, da bi to samo test, ne, in da to potem recimo sledi recimo še kakšna večja izdaja, ne, to če gledam recimo Hrvaško, ne, oni so lansko leto izdajali, je bila kar v bistvu uspešna, zdaj pa v bistvu si izdajal že novo, ne, letošnjem letu, tako da na ta način, po mojem, bi lahko zbrali kar lep kupček denarja, ne, če se s tem še država zniža, se pravi, stroška zadolževanja bi bilo še toliko boljš. Ne. Vemo, kakšne so obrestne mere na bankah, ne. Tukaj, če dobiš še kaj več kot 2% na eno leto, si lahko že zelo zadovoljen. Ne. In če dobi recimo 3% nekdo, ker se mi zdi, da recimo, mar treba gledati se pravi sam tip investitorjev. Ne. Te investitorje, ki so to pač kupili, to glavno iščejo fiksne donose. Ne. Se pravi, tukaj ne grejo neka velika tveganja, to naprej bo ga neke fiksne donose in tam pa včasih res gledam na vsako desetinko. Ne. In če vidim recimo nem banka mi tam nudi, ne vem, 2%, ne, tukaj pa recimo dobim 3, ne, je logično, da boš usvedel to. Ne. Je pa res, da treba vedeti, ne. Tukaj so tudi določeni skriti stroški, ne, kot je recimo odpiranje računa, ne, ker večina teh sploh ni imela se računov, pa vodenje računa in tako naprej, potem, če bo hotel, recimo, prodati, potem so še kakšni božno posredniški stroški in tako naprej. Tako da to lahko na koncu kar dosti manjše v bistvu donos. Ne. In tudi mogoče zaradi tega, recimo, da ni bil naval na to še kaj še dosti večji. Ne. A mogoče vsem lahko še malce pokomentiramo to, kar je rekel pa naš minister za finance, da pričakuje, da bo v bistvu trgovanje z obveznico zelo živahno. Glede na to, da je lansko leto bilo, mislim, da z obveznicami, z dolžniškimi papiri 9 milijonov prometa na Ljubljanski borzi, koliko živahnosti pa tukaj potem lahko pričakujemo? A na sekundarnem trgu, ali kje? Ja. To ne vem, mislim, načeloma imamo... kar se tiče naših državnih obveznic, so dokaj likvidne za enkrat. Zdaj ne vem, koliko bojo pa ljudje, ki bojo zdaj kupovali, ki so zdaj kupovali te ljudske obveznice, dejansko potem tradali z njimi. No. Tradali. Jaz osebno mislim, da ne. Bomo pa videli, kaj bo, ampak če dosti ljudi šele zdaj odprlo trgovalne račune in potem s tem kupilo te ljudske obveznice, pričakujem, da bo večino počakalo do izteka. Ja, imam isto pričakovanje oziroma tako, ne, tudi je mogoče pogledati, koliko depozitov se recimo razveže pred dospetjem. Ne. In tle se mi zdi, da bo stvar podobno. Ne. S tem treba vedeti, ne, tukaj se potem še dodatni stroški, če se gre v prodajo tega. Ne. Tako da res dvomim, da bo kdor košel recimo tukaj to prodajati. Ne. Razen, če bo seveda res take finančne stiske, da bo pač rabo denar in da bo to edina možnost. Ne. Potem se bo to množiti. Tako da bo tukaj za neko živahno, mislim, kot prvo izdaje premehno. Ne. Že recimo tak izdaja 250 milijonov, to so v bistvu neke minimalne izdaje, ne, potem se niti ne splača v bistvu neko izdajo. Že pri teh recimo izdaja že po defaultu v bistvu ni ne vem kakšne likvidnosti. Ne. Zdaj pa če imamo še potem, ne vem, če bi imel pa recimo dosti večjo izdaja, recimo ne vem, milijard ali pa več, na primer, ne, bi po mojem recimo bil trgovani lahko mogoče so še nekaj več pa to, ne, predvsem pa mogoče bi se tudi malo bolj prilagal recimo yieldom. Ne. Je pa tako, ne, tudi je malo odvisno recimo od mogoče drugih, se pravi, alternativnih naložb. Ne. Zdaj, če bo ta stvar nosila recimo, ne vem, 3%, ne, pa da potem, da se bodo na trgu, recimo, da se pravi obresti, obrestne mere zmanjševale, ne, oziroma zmanjševale, ker je tudi v bistvu nekaj pričakovano, glede na to, kaj so preko makroekonomske pričakovanja, ne, potem bo kje dobil sploh v bistvu bolj donosno alternativo, ne, mislim, verjetno, da ne. Ja, ok, a gremo kar na naš SBI top, podajmo pogledati najprej sam za en tak uvod, slovenski SBI top vključuje 9 delnic, torej v košarici je 9 delnic, največji delež v indeksu ima delnica Krke, 28,5%, sedi NLB, 21,8%, Petrol skoraj 20%,
Zavarovalnica Triglav skoraj 10, posel pa zavarovalnica Luka, Telekom Slovenije in Cinkarna, ter čist mečkan zanemrljivi delež v indeksu in sicer 0,5% ima Equinox. Danes se bomo bolj osredotočili na te delnice, ki lahko premaknejo indeks. Zdaj, mogoče čisto na hitrco, malce sem pogledala, kakšne so bile kaj donosnosti našega indeksa. Recimo letos vidimo 10,35% donosnost, letos pomeni 2 meseca, tako da imamo to definirano že naprej. Gre pa za reinvestiranimi dividendami in pa trenutno je 10. najbolj donosen indeks na svetu. Če gledamo mogoče malce daljše obdobje, 12-mesečno, SBI se nahaja na 22. mestu te svetovne lestvice indeksov s 23,6% donosnostjo, kar je kar solidno, ne? Medtem ko je recimo za primerjavo S&P, ameriški S&P 500, je zasedel 21. mesto z 24,9% donosnostjo. Ampak vsi vemo, da na borzo ne gremo za eno leto ali pa za par mesecev, ponavadi gremo za daljše časovno obdobje. Zdaj, če pogledamo 10-letno obdobje, SBI Top je na 10. mestu z 239% donosnostjo, medtem ko je ameriški S&P 500 na 4. mestu s 315% donosnost, tukaj so upoštevane reinvestirane dividende in vse je preračunano tudi v evrih. Zdaj, te dva trga sta popolnoma nasprotna, ne morete se v bistvu primerjati, sta popolnoma različna, ampak vseeno vlagatelji gledajo tako ameriški trg, kot očitno zdaj tudi je veliko zanimanje za slovenski trg, ampak se mi zdi, da je slovenskim vlagateljem mogoče ameriški trg lažje dostopen kot pa slovenski trg, zlasti tisti, ki kupujejo preko tujih brokerjev, ki so cenovno bolj ugodni. Ne? Marsikdo se zdaj vse na tej točki pa sprašuje, ali bi mogoče malce raziskali tudi slovenski trg. Kako vidva gledata recimo slovenski ameriški trg, kako bi vidva recimo opisala slovenski trg enemu popolnemu nepoznavalcu našega trga? Mislim, v primerjavi z ameriškim se moramo zavedati slovenski bistveno bolj tvegano. Ne? Imamo v indeksu, se ste rekli, 3 velika podjetja, in potem je še par majhnih, oziroma srednjih, pa še na par majhnih. In je zelo specifičen majhen trg, ki je odvisen od močno od politike tudi. Ne, koliko zaupate našim politikom. Ameriški je še zmer bolj razpršen. Ne, to je na 25 panogah. Vedno je bil bolj inovativen, ne, če gledamo historično. Zdaj načeloma je bistveno pred evropskim, pred kitajskim zdaj sploh. Tako da, mislim, jaz posebno ameriški trg vedno predlagam zaradi neke razpršenosti, predvsem panožne, ne? In zaradi stabilnosti ameriškega gospodarstva. Za Slovenijo je tako, jaz mislim, da je v redu, če sicer še se kdo investira, ampak bi mogel dati notri relativno majhen delež sredstev, ne. Ne moreš, ne vem, 100% vse dati, na kateri marsikateri radi vrčuje, ne vem, dajo vse v Krko, pa v Petrol. To je kar tvegano, to daš samo eni firmi, pa še to v majhnem trgu, ne. Tako da, kar se tega tiče, Slovenija je fajn, da imaš 5% delnic, recimo, mislim, 5% premoženja motor. Zato je smiselno. Tako, no, to je pomembno vejet, da tvegaš, ko daš na nek majhen trg, na neke manjše firme. Ne. Zato je bolj smiselno za povprečnega vlagatelja, da razprši po svetu, v Ameriko, recimo. To je totalna antireklama za slovenski trg. Dobar, 5% v redu, 5% izpostavljeno se tudi kar, a ne, v redu. Ba ni antireklama, ker načeloma, mislim, mi smo toliko veliki, kot smo in jaz se pravim, je v redu, če investira. Sam jaz ne morem človeku, sploh nekomu, ki ne spremlja trge, reči, da ne investira vse na slovenske trge, ker preveliko tveganje prevzame nas. No. Če gledamo, donosnost niti ni taka stvar. Ne. Mislim, da je taka stvar. Je, ampak če veš, zdaj je par odstotnih točk gor, dol, vse se bo, ne, bomo videli, kaj bo v prihodnosti, ampak tveganje je tisto, ki je pomembno v tem primeru. In Slovenija je v bistvu tvegana, ne? Že zaradi majhnosti. Že zaradi majhnosti.
Povej, Matjaž. Dobar, samo relativno majhni, ne, ampak še vse, ne, kaj še ostane velikim, ne, tukaj imamo vse donose, ne. Tako da, pa predvsem pa, jaz bi rekel tako, ne, mislim, zelo kje je razlika med ameriškim pa slovenskim trgom, ne, če bi iskali recimo nek dividend tilt, ne, se pravi, prav nekje, kje iskali se nekih dividend, ne, tukaj se mi zdi, da je Slovenija definitivno v spredju, ne. Tukaj recimo v regiji, recimo imam mogoče še Romunijo, ampak potem pa že kar težko v bistvu najeti neko državo, kam recimo tako visok dividendni donos, kot je recimo slovenski trg, ne, in to se po mojem dostkrat pozablja, ne. Ostalo seveda majhnost je, ne, tudi deloma bi rekel politična nestabilnost oziroma politična regulativa predvsem, ne, ko se država kar odloči in naredi nek res oziroma zda nek ukrep, ki ni pričakovan in ima zelo negativno vpliv lahko na kakšne kakšna podjetja, ne. Tukaj recimo je recimo problem, ki bi se ga dalo recimo v prihodnosti še izboljšati, ne. Ker take stvari tudi, jasno, tu investitorji gledajo, ne, in tukaj potem odvisno, če ni tujih investitorjev, mislim, sam slovenski trg težko, recimo, zdrži neko likvidnost, ne, zelo vzdržuje. Če pa gledamo, recimo, če dobimo še kakšne spravo izven, spravo iz tujine, recimo, neke investitorje, potem pa lahko stvar bo bistveno bolj zanimiva, ne. Tako da potem so likvidnost poveča in s tem so preko relativno tveganje se poveča, ne. Je pa tako, ne, mislim, to treba gledati, recimo, case by case, prav vsako firmo, ne, in če gledam, pa če gledam recimo skupaj, ne, naše firme, kar koli je bilo, tu če je bila res neka velika kriza, ponovat so relativno dobro šle iz tega, ne. Ok, je bil recimo kratkoročen šok, pa recimo delnica padla, ne, ampak običajno bo takrat v bistvu čas za nakup, ne, tako da če gledamo recimo daljše obdobje, recimo 5-10 let, ne, vidimo kar neko obliko konstantno rast, ne, mislim, dobro, ne se pri vseh papirih, ne, ampak pri večini pa kar v bistvu se lahko opaža, da so imeli kar v bistvu pozitivne poslovanje oziroma pozitivne premike. Ne. Zato je mogoče razlika z Ameriko, ne, da pač mi nijemo tehnoloških podjetij. Ne. Tam pač imamo tehnološke podjetja, ki se bolj rastejo, so bolj zanimiva, ne, so bolj v spredju, ne. Ampak tudi po Ameriki, recimo, če damo ven recimo teh top 7, ne, pa teh 7 tehnoloških podjetij, ne, dvom, da so donosi kakorkoli lahko primerljivi recimo slovenskim in tudi dividende. Ne. Tako da tukaj za eno stranjo, okay, ja, imamo sredeločne tveganja, ampak tudi v bistvu donosi, ne, se mi zdi, da naše podjetje, rekel, če primerljivo gledam, kar rekel, zelo dobre rezultate delajo. To je res, to glede dividendi pa res, recimo, ne, če... O dividendah bomo še povedali, se bomo malce bolj poglobili v dividende in tudi vsak bluči posebej bomo malce pogledali pa zanalizirali. Ampak preden gremo na to, bi pa vse mogoče se dotaknila vsem tega tveganja še malo, se pravi ta nizka likvidnost, ki se bo gosto očita ljubljanski borzi. Zdaj, če pogledamo na ljubljansko borzo, je bilo lansko leto 330 milijonov evrov prometa, samo z lastniškimi, oziroma delnicami pa je bilo 320 milijonov, kar je 110 milijonov manj kot leto prej. Se pravi, v poprečju je bilo za skoraj 900 tisočakov prometa na dan, torej manj kot milijon. Kako gledate na to likvidnost? Pa recimo za nekega malega investitorja to verjetno ni taka težava, relativno hitro lahko prodamo na trgu te naše investicije, ampak za kakšnega večjega igralca zna biti pa to kar problem. Za večjega igralca definitivno, ne? Ker tukaj, če no, recimo za milijon evrov, ne, pa to, če gledamo z kakšen večji tuji sklad, je to praktično drobiš, ne, milijon evrov, ne. In če prije sem, se pravi, ne more kar direktno iti na borzo pa kupi, ne, se pravi, ne more kar dati nalog, pa zelo bo to v istem dnevu, to recimo, še s kakšnim algoritmom po možnosti, recimo, to je izvršeno, ne. Tako da, tle dejansko tukaj je neka težava, ne, za malo vlagatelje pa jasno, mislim, če gledamo samo malo vlagatelje, ki ima par tisoč evrov, tukaj jaz ne vidim kakšnih bistvenih težav. Dobro, ja še vedno bi se ta spread sprav med ponudbo povpraševanjem na trgu sveda je, kar pomeni, da tukaj je še potem določen strošek dodaten, ne, ker pač, če kar direktno pač kupuje po ponudbi, ne, je potem seveda cena malo slabša, ne, kot če recimo bi bil res kompletno likviden trg, ker so te razmaki praktično minimalni, ne, ampak še vedno mislim, da tukaj ni kakšnih bistvenih težav. Ne, za neke majhne ne, ne, mislim, no, če biš ne manjša firma, mogoče kupi včasih tudi nekakšnega posla na kakšnem dan, ampak za nek tak, recimo jaz upravljam Slovenijo, mešani pri nas, ne, imam par milijonske pozicije določenih firm in vsake, če hočem narediti neko večji posud, ga moram razbiti čez par dni, ker to v enem dnevu ne moram. To so posli tako 30-50 tisoč evrov se že počasi zasičijo. Mislim, so izjeme Krka, pa recimo na LB so bolj likvidne, se tudi te držijo likvidnost gor, ampak ostale so pa
Ne morem zdaj prist pa reči, vzdem da pa zdaj bilijon noter, ne? Če odštejem te dve. Ne? Ja, tako da mogoče tisti, ki imajo zdaj velik denarja, mogoče v kakšnem depozitu, mogoče morajo poštevati tudi ta faktor nizke likvidnosti, Ana, da ne bi šli zdaj z neko zgodbo, sploh pa ne v enem znesku na eno delnico, boh pomagi, to pa res, to smo že imeli s kakšno delnico prej izkušnje, pa tudi s kakšno regijo tudi, ne? Regija Balkan in NKBM. A lahko mogoče se vsem dotaknemo ene zadeve, ki je v bistvu mi kar pritegnila pozornost, ko sem podrobno brala strategijo trga razvoja, ki so jo pripravili na Ministrstvu za finance. In sicer trenutno je Ljubljanska borza del robnih trgov, se pravi Frontier Markets. Zdaj sem toliko za ilustracijo, da se bojo ljudje znali predstavljati, katere države še sodijo v Frontier Markets. Recimo največji trg je Vietnam, potem imamo Romunijo, Maroko, Islandijo, Kazahstan, potem so med Frontier Markets sodijo tudi Jordanija, Kenija, Latvija, Srbija, Hrvaška, Šrilanka in druge države. Cilj naše države pa je, da bi v bistvu mi postali del trgov v razvoju, kjer so pa države, kot so Kitajska, Brazilija, Češka, Grčija, Turčija in tako dalje. Kaj bi recimo to za Ljubljansko borzo pomenilo, če bi res postali del trgov v razvoju? No, jaz lahko recimo rečem, ker sprejemam recimo bolj romunski trg, ne, oni so tudi v bistvu en od kandidatov, kot si že omenila, ne, za to, da postanejo, se pravi, trg v razvoju in tukaj pričakujejo, da se bo to enkrat dejansko to zgodilo, ne, in tukaj seveda je potem neko pozitivno pričakovanje, da bo več potem tujih investitorjev prišlo, ne, če neč drugi recimo te, ki lahko pač investirajo, pač sklade, ki pač recimo ETF ali pa kjerkoli, recimo pa tudi recimo kakšne druge sklade, ki recimo investirajo pač trge v razvoju, ne, potem začnejo dosti bolj gledati ta trg, ne, in to za likvidnost pomeni jasno velik plus, ne. Se je pa do tega statusa, mislim, to se ne prije kar tako, ne, tako da jaz upam, da na ministrstvo so točno pogledali, kakšni so seveda pogoji, da to se zgodi, ne, kar pomeni, da treba imeti kar v bistvu ene par podjetij, ki ima tržno kapitalizacijo nad nekaj milijard evrov in seveda ima tudi recimo konstantni dnevni promet tak, ne. Tukaj smo potem spet na tem, ne, spet smo na likvidnosti, ne, spet smo na velikosti trga, ne, ampak dejansko se mi zdi, da Slovenija trenutno nima dovolj podjetij, ne, da bi se recimo to lahko zgodilo. Ne. Ja, mislim, ne, jaz, ker sem gledal to strategijo, sicer načeloma je spodbudno, da malo spodbujajo ta trg. Ja, se strinjam s tem, da se, ne vem, izobražuje ljudi, to mislim, da močno peša pri nas. Te obveznice so tudi načeloma dobra stvar, zem, če hočemo kakšne večje premike narediti, se, jaz osebno mislim, da se mora država malo umakniti, malo manj birokracije, malo manj davko, to so taki ukrepi, ki sprožijo potem kapitalski trg, mislim, rast kapitalskega trga in to sicer ni nič narobe, kar dela to v redu, sam mislim, da so bolj strukturni problemi tisti, ki nas držijo dol. No, vse to bomo tudi malo pol pogledali pri posameznih teh blue chipih, kje so kakšni izzivi. Rok, ti si prej omenil, da ima recimo ameriški trg 25 panog, pri nas, recimo, če pogledamo, imamo na borzi 8 blue chipov, večina prihaja iz tako zelo razpršene panoge, imamo največjih prihaja iz finančno zavarovalniške panoge, NLBZ, zavarovalnica Triglav, pa zavarovalnica Sava, potem imamo enega farmaceuta Krka, enega trgovca z energenti, Petrol, pa Logista, Luka Koper, Cikarna Celje, ki prihaja iz metalurško-kemične panoge. Ni tako pestra panožna sestava našega indeksa. Ja, v Ameriki so, kot smo že prej omenjali, veliko bolj zanimive panoge, mogoče IT, komunikacije, potrošnje, trajnih dobrin in tako dalje, energetika, veliko bolj zanimivo in pestro je. Ne? Koliko recimo je omejujoča ta panožna skromnost tega našega indeksa? To si že nekaj omenil, Rok, da je kar precej skromno pri nas. Ne? Je, pa tudi tipična je za emerging markets. Ne? Se pravi, če jaz gledam, pa vlagam zdaj v emerging markets, kaj bojo banke, zavarovalnice, energy, to imajo posod. Ne? Se pravi, ko nekdo hoče vlagati, bo bolj hotel vlagati v Slovenijo kot v določeno firmo. Mogoče s kakšno izjemo. Ne? Zaradi tega je bilo fajn, manjka nam kakšne firme z večjo dodano vrednostjo, da tako rečem, kakšne tehnološke software, kakšen tak tip firme, ki bi lahko bil bolj zanimivo. Ne? To, kar imamo mi, je dokaj klasika. Ne?
To je tak tipičen emerging markets portfelj. Zaradi tega tudi, po mojem, tudi vlagatelji nas tudi tako vidijo, vse logično. Ne? Nimamo pa tistih res takih firm, vsaj ne teh blue chipov, ki bi bili zanimivi tako bolj growth firme, ko rečemo, ne, ki so bolj nagnjeni rasti. Ne. To je malo problem. Matjaž, kaj pa ti misliš? Ja, jasno, ne dobro, jaz pokrivam vse trge v razvoju, ne, pokrivam tukaj regionalne trge, tako da jasno, growth je problem pri nas, ne. Tukaj nijemo niti ene growth firme, ne. Mislim, dobro, sicer vse mogoče, kakšno sem pa tja poskušal profilirati kot to naprej, ampak če gledamo tako globalno pa to naprej, ne, tudi sam panoga niso zdaj ne vem kakšen growth, ne. Ker tukaj recimo od IT-ja praktično nijemo skoraj ničesar, ne. Tako da tukaj ne, nimamo, problem, ne. Ne skoraj da, nimamo. Nijemo, ne. Se pravi, če gledamo SB top, ten, z SB top, ne, potem tle ni ničesar, ne. Če gledamo recimo neke druge trge, predvsem tam v vzhodnji Aziji, tam je lahko tudi z IT-ja, ne vem, 40-50%, ne. Tako da, no, odvisno, ne, pač na vseh trgih, ne. Tako da, ja, drugač pa, se pravim, banke pa zavarovalnice, te stvari so potem, recimo, zanimive, ne. Dobro, kakšla klasičen emerging market, recimo, kakšne rodarje in tako naprej, kakšne, recimo, mi nijamo, ne. Ampak tukaj smo nekje, ne. Pogledala sem si, katere so bile najbolj donosne delnice slovenske v zadnjih 5 letih, pa bom povedala samo mogoče v poprečju na leto, koliko so v zadnjih 5 letih naredili. Recimo Krka preko 20-21%, NLB 21%, Petrol 15%, potem pa zavarovalnica 17%, poprečje indeksa je bilo pa 16,9% v zadnjih 5 letih. To so kar taki lepi donosi in marsikateri vlagatelj se v bistvu vpraša, katero delnico se splača za investirati. Danes, 22. februarja, pa se v bistvu tudi začenja ta sezona objave poslovnih rezultatov za leto 2023. Danes imamo objavo NLB in Luke Koper. Pa bi jaz najprej obdelala, če se strinjata, bančništvo. Ker banke so kar zanimive, za banke je v bistvu kar tako zanimivo leto, rekordno leto, dobički vseh bank pred obdavčitvijo so je lani v seštevku dosegel 1,137 milijona evrov, je poročala Banka Slovenije pred dnevi. Banke so glede na lani, torej dobiček več kot v predlani, torej dobiček več kot podvojile. Kako gledate v bistvu vi dva? Zdaj ne vem, koliko rok ti lahko komentiraš, ampak nasplošno panogo bančništvo po moje lahko. Kako gledate na te bajne dobičke bank in kako menite, da bo monetarna politika vplivala na poslovanje bank v prihajajočih letih? Ker se namreč napoveduje rezanje ključnih obrestnih mer še leti. Razmere so bile zdaj boljše. Včasih so bile zelo nizke obrestne mere in to močno spodjeda potem dobičke bank. Ne? Zdaj seveda, ko so v bistvu čas, ko obrestne mere, ki zdaj padajo, ne, je to še najboljše, ker gospodarstvo pridobiva denar in se zbuja, hkrati pa so še zmer dovolj visoke obrestne mere, da se marže bank nekako so dobičkonosne, da so uredne. Ja, tukaj bi rekel, ne, se pravi, lansko leto je bilo izjemno, ne, ker sad, če gledamo, recimo, se pravi, obveznosti do virov sredstev, ne, koliko se recimo donosijo, ne, in to so v glavnem depoziti, ne, ker v bistvu banke, ne, slovenske banke v glavnem so financirane z depoziti, ne, ki nosijo praktično, vemo koliko, ne, nič ali zelo malo, ne, tako da ne rabijo v bistvu financirane strani, recimo, ECB, kakšnih obveznic in tako naprej. In po drugi strani pa ima presežno likvidne sredstva, ne, se pravi, teh depozitov niti ne rabijo, ne morejo vseh plasirati, ne, kar pomeni, da to lahko potem noc, se pravi, ima pri računu, ne, pri ECB-ju, ne, zelo pred kratkim, zelo kakšne 2 letne zdaj, recimo, ne, še niti ne, je bil ta stvar še, bo ta obrestna mera še v minusu, ne, kar pomeni, da se mora plačevati za to, zdaj pa dobivajo, recimo, 4% na to, ne. Tako da tudi je tle v bistvu neka zelo velika razlika. Ne. Zdaj, jasno je, ne, pričakujo se, da teh 4% ne bo večno, ne, oziroma tudi lahko, da že v letošnjem letu, da bo lahko že dosti manj. Ne. Potem pa bo treba to za nekak zaklenet. Ne. In zdaj pa se to, da pa se to zaklene, ne, to pomeni pa, da mora za čim več kreditov po teh obrestnih merah, ne, da si potem v bistvu lahko te visoke obrestne mere lahko tudi v bistvu naprej še, naprej
spodbujajo se pravo rast poslovnega izida. Drugače pa dobro, se je moje posebno pričakovanje, so, da obrestne mere ne bodo šle zelo kmalo na nič. Ne. Se pravi, da bomo tukaj 2-3%, pa moja še kar nekaj časa bi znali biti. Oh, ja, se strinjam s tabo, še dolg časa ne bomo na nuli. Še pa misel vprašanje, če bomo kdaj na minusu, kot smo bili, ne? Ja, se banke za takrat... Ja, nikoli ne recim koli, ne? To se strinjam s tabo, ne smemo več tega spol govoriti, ne? Nič nas ne sme presenetiti. Ja, se banke so se potem kar znašle in so začele zaračunavati strankam ležerine, tako da... a lahko mogoče preskočimo kar na NLB? Vem, Rok, da ti ne smeš komentirati NLB-ja, pa... Vseeno so komentirali drugi. Zdaj, trenutno delnica NLB je kotira pri rekordnih 102 evrih za delnico. To je, jaz bom rekla, no, na Bloomberg terminalu sem pogledala, kakšne so trenutno ciljne cene, 12-mesečne ciljne cene. Napovedali so tri analitiki v februarju, so podali svojo oceno in sicer razpon vse od 117 do 135 evrov. Njihovo priporočilo je buy, torej kupi. Kako gledaš, Matjaž, ti na te ciljne cene? Kakšna so potencijalna tveganja za vse vlagatelje, ki zdaj gledajo vse te donose in te napovedi, kakšne bodo potencijalne donose lahko s to naložbo? Jaz bi rekel tako, jaz sem že mogoče malo te profesionalne bolezni, ne, da sploh ne gledam teh priporočil. Ne. Oziroma, mogoče gledam samo kumulativno, kaj povajo, ne, ker tukaj lahko pristranskosti prej ene pri drugi stvari, kar precej. Ne. Tako da, kar mene bistveno bolj zanima, jaz preberem ste to analizo, ne, pa kaj jaz preberem, ne, na osnovi česa so oni dali v bistvu to priporočilo, ne, spravi, kateri so argumenti za ali pa proti nakupu. Ne. To je v bistvu tist, kar mene v bistvu na koncu, kaj meni pretehta, ne, a bom kar še vsaj kupil, bom prodal, bom držal karkoli že. Ne. Tukaj pa seveda dobim tudi s kakšnim drugih virov, ne, mislim tudi recimo vsaj analitike imamo pač tudi vsako leto se dobimo, vsaj spravi z podjetji to naprej, ne, potem hodimo na skupščen delničar in tako naprej, tako da dobimo lahko tudi recimo s kakšnim drugih virov, potem še recimo spravi neke informacije v poslovanju, ne, tako da niti ne rabimo v bistvu za nekaj analitiko. Analitike v bistvu samo tako, ne, pač dva analitika načeloma ne bi smela imeti izga mnenja, ne. Mislim, saj to moram če res dobro analiza, ne, da potem, da se imam soočil to naprej, ne, ker na končni fazi v bistvu, kakšne so pričakovanja, ne, to je napovedovanje prihodnosti. Ne. Tukaj ni zelo to, da nekdo ima prav, drug pa da je čist narobe, tako naprej. Ne. Mislim, jasno, da bo nekdo pač prav imel, drug ne bo imel, ne, ampak v bistvu je, da se recimo soočim mnenja, tako naprej, da potem dobimo neko sintezo teh mnenj, ne, da si potem lahko ustvarimo neko sliko, kaj se bo dejansko z nekatero, s kakšnim podjetjem ali pa banko, seveda, da se bo dogajalo naprej. Ne. Tako da tukaj, ja, če so seveda analitiki pozitivni, ne, ampak to je pa tudi tako, ne, mislim, analitiki so pozitivni takrat, ko stvari rastejo, ne, in negativni takrat, ko padajo, ne, tako da včasih je to treba v bistvu narediti kontra, ne, pa takrat, ko imajo slabe napovedi, ne, analitiki, ne, oziroma, še niso prilagodili za naprej, ne, pa da vidiš, recimo, da je neka stvar, recimo, zelo dobra, oziroma, da bi lahko pozitivno vplivala na kjerokoli v bistvu delnico, ne, treba je to je potem že kar v bistvu razlog za nakup, ne. Ampak do tega treba kar dosti v bistvu informacije imeti. Ne? No dobro, da je mogoče zdaj konkretno pri NLB-ju. Kako ti vidiš NLB, se ti zdi zanimiv? Mislim, kakšne so potencijalna tveganja, ko govorimo konkretno o NLB-ju? Jaz bi rekel tukaj, kar se tiče NLB, tukaj je verjetno zniževanje obrestnih mer, to bom veliko, kako bo kaj vplival, čeprav dvom, da bo imel prav zelo velik učink, ne. Zdaj, za letošnje leto smo videli, ne, spravo dobiček bo, vsaj, če je malo projiciran, glede na Q3, pa če rečem, da bo recimo še v Q4, recimo, da bodo nekaj imeli, ne, potem bo verjetno že nekaj dvakrat višji približno kot recimo lansko leto. Ne. Oziroma, tako bom rekel, bo isti kot lansko leto ali pa so mogoče večji. Ne. Ampak treba vedeti, da lansko leto so imeli v bistvu prevzem, se pravi, en banko, oziroma bil še Zber banke in Slovenija. Ne. Tako da bo zaradi tega v bistvu bil tudi dobiček napihnen, ne. Za leto bo pa to v bistvu celotno stvar bo iz poslovanja. Ne. Za tveganja pa, neško rečem, mislim, zelo, če bo res v bistvu nek zelo hud obrat na vzdol v evropskem gospodarstvu, kar spet dvomam, ne, mislim, že vidimo recimo, da so pač, da so določene države recesije ali pa na robu recesije, ne, ampak tudi recimo Nemčija recimo trenutno ne stoji ravno najboljš, ne, ampak tudi vidimo, da te stvari pri nas k nam pridejo za zamikom, ali pa mogoče sploh niti ne bodo prišle, oziroma se bo slovensko gospodarstvo na to nekako adaptiralo, ne. Tako da vidimo, recimo, kakšni šoki, če so pri nas nekako čez se absolvirajo. Ne. Razen seveda politični šoki, te so pa lahko mogoče malo bolj komplicirani. Ne.
Okay, zdaj, če se mogoče samo še dividende dotaknemo, NLB izplača dvakrat letno, 2,75 je bilo lanskem za preteklo leto izplačano, skupaj 5,5 evra bruto. Dividenda donosnost mislim, da je okrog 5-6%, če se je sprostavljeno. Ja, ne bom sicer tako, ne bom preveč pretencijozno ali pa preveč rekel, ampak letos pričakujem kar bistveno višjo dividendo. Lahko pa, da bojo dali več v rezerve. Ne? Mislim, potencial imajo. Ne? Ker če gledam, recimo, da lansko leto recimo, je bila toliko dividenda višja, ne? Ampak so rekli, da pa zaradi prevzema en banka, ki bo v bistvu enkratni dogodek, ne? Da tega pač tega, da bodo to v bistvu zadržali. Ne? Veste, se pravi, da je kapaciteta za leto kar bistveno više, recimo, zato da lahko karkoli izplačajo. Ne? Vemo, kakšen je dobiček, vemo, koliko recimo dejansko potem na koncu izplačajo. Ne? Sicer maja meseca ne bi bila uradno, se pravi, objavljena dividenda. Ne? Dajmo se pustiti presenetiti. No? Mislim, da si ti in številni drugi analitiki, ki tako razmišljajo, pričakujejo višjo dividendo. Mislim, višja dividenda, definitivno recimo banka ima kapacitete, da to naredi, ne? Da v bistvu ne zviša dividende. Zdaj, a bodo zdaj to dejansko to naredili, ne? Ali da bo rekel, ne, zdaj pa pač, mislim, predvsem pa, jaz bi rekel tako, od NLB bi predvsem pričakoval, da manj, ker to jim tudi vemo dosti tih investitorjev, ne? To so pač tudi na londonske borze, so njihove delnice, ne? Jaz bi pričakoval se pravi, da imajo res dividendno politiko in da pač rečejo, lejte, to, kar recimo je, bo payout, ne, se pravi, da se potem lahko že v bistvu naprej prilagodi. Ne, se pravi, dobiček lahko že predvidevaš recimo nekaj časa naprej. Že vidiš, če vidiš 3Q, pa če vidiš, kakšne so razmere bile v 4Q, ne, potem že lahko približno kar dosti natančno zračunaš, koliko bo recimo celoletni dobiček. Ne. In če imaš celoletni dobiček, ne, potem če imaš payout ratio že določen, pač rečeš, toliko in toliko procenta bo dividenda, deliš število delnice in vidiš, koliko delnice lahko dobijo. Ne. Jaz zašel recimo tako računati, ne, tako da in so bile štirka kar zanimive, pa ne bi zdaj o tem bolj detaljno. No, se si že veliko povedal, tako da da se. Yeah. V glavno. Ok, a gremo kar mogoče na delnico Krke, to je ljubljenka slovenskih oziroma malih vlagateljev, če lahko temu tako rečem, ker mislim, da imajo kar 41% vseh delničev predstavljajo v bistvu domače fizične osebe, trenutno kotira pri 117,5 evrih za delnico. To delnico spremlja tudi največ tujih analitikov. Mislim, da jih je bilo 6 danes na terminalu, ko sem pogledala. Razpon je kar zanimiv, od 111 do 150, kar tak širok razpon je. Dve priporočili sta hold, torej drži, 3 priporočila so buy, torej kupi, eno priporočilo je pa strong buy, ker je ciljna cena 12 mesečna 142 evro za delnico. Vem, Matjaž, ti si rekel, da ne gledaš to svojega profesionalnega vidika, ampak marsikateri mali vlagatelj pa zelo rad prebere buy, hold, sell, ne? Tako da tudi na kriptotrgu imamo hodlarje, tako da tudi iz tam mogoče sve, ja. Se bo kaj prenesel. Ne? Sve te čist razumem. Problem je svoj priporočilo prebrati, ne? Če pa prebereš, zakaj je to priporočilo, ne? Pa prebereš, recimo, ne vem, eno sell priporočilo, pa zakaj je sell, pa eno buy, zakaj je buy, ne? In potem sam pri sebi, recimo, malo razmišljaš, zakaj bi recimo bilo, pa zakaj eno, pa zakaj drugo, ne? Potem si plakoč v glavi, recimo, narediš neko idejo, zakaj bi to stvar bila dobro zakupati, za prodati ali pa mogoče vse samo držati, ne? Tako je, jaz tudi... Fajn je pogledati, kaj napišejo, ampak samo sklep na koncu je, jaz dokaj ignoriram vse te tuje analitike. Se strinjam, ampak vsem mali vlagatelji to radi pogledajo. Zdaj, kako vidva gledata na v bistvu farmacijo? Konc koncu zdaj praznujemo drugo obletnico izbruha vojne v Ukrajini, tako Rusija kot Ukrajina sta za kar pomembna trga. Mogoče, kakorkol se zdaj grozen sliš, pa spoh ne vem, če spoh to rekla, ampak vojna je dobro dela marsikateremu podjetju za pač k ustvarjanju pač dobrih poslovnih rezultatov, no. Dobro, zdaj Ukrajina se pravi, kar gledamo zelo pač vojne v Ukrajini, pa kjer recimo pred tem delnica, pa kjer zdaj vidimo, da smo na istem, ne. Se pravi, takrat se je potem delnica kar zelo hitro se je spustila in zdaj pa vidimo, ne, da pač kakšnih zelo velikih učinkov na poslovanje kar niti ni bilo. Jasno, bili so učinki, jasno, ampak zelo pa, ampak če gledamo recimo pod črto, ne, dobro, pa njih je seveda večno vprašanje, se pravi, ruski rubel, ne, se pravi, kaj bo s tem, ne, ker smo videli, da pač recimo 2022 je bila močna apreciacija rubla, zdaj ga tudi recimo dobiček bil kar zelo velik, ne, lansko leto je bilo pač obratno, je bila pač depreciacija in zelo na koncu bi zašlo že na vzgor, ne, tako da je spet začel mečka naprecirati, potem, ko je Ruska centralna banka dvignila obrestno mero, tako da težko reči, recimo, kaj bo letos, ne, ampak
Vsekakor pa Krk je tako, ne, mislim, to kakšne koli, v bistvu, oni delujejo v bistvu na teh, preko dosti težkih trgih, ne, se pravi, kjer imajo neka tveganja to naprej, ne, dobro, so to recimo v Zahodni Evropi, ampak če gledam, kjer so njihovi največji trgi, ne, so v bistvu zunaj tega, ne, največji trgi, recimo Ruska federacija, ne, in teh trgi so, preko, zelo dobro zasidrani in vedno uspejo nekaj naresne, tudi takrat, kar ne počakuješ, da ti ne veš, recimo, kako bi lahko sva karkoli naredil, ne? Tudi takrat jim uspe. Ne? In to je prav nekaj neverjetno, kako lahko to uspejo. Tam imajo dosti izkušen tudi. Ja. Mislim, jaz vidim, predvsem tveganja so tukaj ful visoka za Krko, kar se bo zgodilo v Rusiji ali pa v Ukrajini. Težko karkoli napovedati, ker se spreminja situacija, ampak če bo tudi rusko gospodarstvo sleko prej bo klecano, bolj konkretno, zdaj, kaj bo to sicer pomenilo za farmacevta, ni tako močno. Ja, to pa v bistvu spet tisto, rekel, kaj ima recimo naše firme, ne, da v bistvu nekako so defenzivne, ne, se pravi, da so v nekih takih panogah, nekih zrelih panogah, ne, kjer enostavno, tudi če so kakšni pretresi, mogoče so trenutni pretresi, ne, ampak to lahko že naslednje leto teh pretresov ni več, ne, in se potem rezultat popravi. Ne. In tudi pri Krki recimo, evo, se pravim, da njih cer ni pretresov, ker pač farmacija je zelo stabilna panoga, ne, kar tiče zdravil, ne, tukaj zdravila rabimo. Ne. To ni tako, da če recimo da zelo gospodarstvo se skrči za 20%, se bo zelo zdravila skrči za 20%. Ne. Mogoče se bo nekaj poznane cene, mogoče bo nek minus, ne, ali pa mogoče tudi to ne bo, ne, ker nastavno to rabiš. Ne. Mislim, na ceni delnice se bo sigurno poznalo, samo verjetno ne v takem meri, kot bi se kakšni drugi. Ne. In se lahko hitro popravi. Pa. Plus to, da so oni razpršeni čez veliko število trgov, ne, tudi čez veliko število regij v bistvu, ne, ki so med sabo tudi dosti različne. Ne. Imamo tudi na ene strani Zahodno Evropo, imamo potem se pravi Vzhodno Evropo, tudi se zelo, se pravi, na Kitajskem se zelo nekaj začel delati, v Indijo se tudi zelo širijo. Ne. Tako da... tudi če imaš recimo neko tako diversifikacijo po poslovanja, ne, kot je recimo Krka, ne, to je v bistvu nek velik plus lahko, ne, v vseh teh tveganjih. Ne. Kako pa je za dividendo? Lansko leto je bila 6,6 evra za bruto na dividendo od nadelnico. Tudi analitiki tukaj pričakujejo, da se bo pač morala povišati. Sej, mislim, da se že čas, mislim, Krke se odvedno povečuje, nekako že vsi pričakujemo, da se bo povečala, verjetno se bo tudi zdaj. Mislim, da je razlogov, da se ne bi. Ampak, ja, pa videli se bo zdaj kmalo, ne? Edini razlog, da bi lahko bila manjša dividenda, recimo manjši dobiček v lanskem letu, ne? Ampak moram pa vedeti, ne, da imajo to oni precej zadržanega dobička, da imajo precejšne denarne rezerve, oziroma dobro, sicer nima več toliko denarja, svoj čas imel se v denarju, ne, potem so dali v neke kratkoročne vrednostne papirje, tako da, plus to, da treba vedeti, ne, to oni že 25 let niso znižali dividende. Ne. Tako da tudi letos resno dvomim, da bodo znižali, ne, verjetno bodo v najslabšem primeru izplačali enako dividende kot v lanskem letu. Ne. Ampak mislim, da je to konzervativna pač predpostavka, da bo dividenda enaka lanski, ne, verjetno. Mogoče bo celo kaj večje, ne bomo videli. Verjetno bo rahlo više. Mogoče rahlo više, ampak ne bo pa bistveno više, ne, ker pač, se pravim, dobiček vse ni tako zelo velik. Ne. A gremo kar naprej, mogoče z trgovcem Petrolom, ima tretjo največjo utež v indeksu, trenutno kotira pri 26 evrih za delnico, ni prav preveč analitiko, ki spremljajo to delnico, mislim, da sta samo dva, napovedujeta pa, da bo cena tam pri 30,7 evrih za delnico oziroma 28,4 evra. Ima pa novega predsednika uprave ta družba, oziroma praktično je cela nova uprava. Z njim sem naredila intervju za Bloomberg Adrio, Sašo Bregar. Povedal mi je, to mi je bilo zelo zanimivo, da ne bodo pogledali stran od potencialnih prevzemnih priložnosti v Avstriji in Italiji. To je mogoče malo drugačna strategija, kot jo je imela prej Nada Popovič, Drobne Popovič, ki so pa res imeli fokus na regijo Adria. Zanimivo je tudi to, da je dodal, da je ohlajanje že tu in Petrol beleži približno 10% manjši odjem pri obstoječih kupcih. Potem je tukaj še nad njim visi ta ustavna presoja zaradi znižanja marže na bencin in dizel, kar je povzročilo poslovno škodo konec koncev podjetju. Kako vi dva gledate na Petrol? Mislim,
Trol kot ta energetik ima problem, recimo, za razliko od kakšnih drugih konkurentov, on ne proizvaja nafte, ne, in je dosti bolj odvisen od nihanja cen. Tako da zdaj oni so tudi še ena taka firma, ki recimo bolj odvisna od izida konflikta v Ukrajini, kakšne bojo sankcije, kako bo to vplivalo na cene nafte in kako bo to potem vplivalo na petrol. Tako ko ste rekli, te so bili ukrepi, da niso bile cene visoke in posledično je to slabo za samo družbo. Ne? Tako da so, ne vem, zdaj za naprej za enkrat zgleda v redu. Zdaj pričakujem, no, v glavnem še solidno poslovanje za naprej, bomo pa videli, kaj bo s tem s tveganjem. Mislim, jaz predvsem imam problem s tveganjem. Katere so tista tveganja, ki so najbolj problematično vezana na petrol? Mislim, pa da bi treba izpostaviti. Cena mi nafte, no, tako bom rekel. Cena nafte. Ja. Zdaj, kar se tiče teh prevzemov, pa širjenje, to je pa za moje pojme dobrodošlo v tem primeru, ker drugače je možnost rasti do omena. Kako pa ti, Matjaž, gledaš na petrol? Dobro, meni se tveganja, se pravi, tukaj je klasično podjetje s političnimi tveganji, ne. Predvsem vidimo, recimo, ko so lansko leto, ne, praktično kot strela z jasnega, so jim spet regulirali marže, ne. Se pravi, za 3 cente so znižali trošarine, pa za 3 cente so znižali, se pravi s trgovsko maržo, ne. Ampak trošarina, vemo, kakšno je, tam, se pravi, dejansko pa zelo nizka je pa trgovska marža, ker pomeni, da se trgovska marža padla za tretjino, trošarina se zmanjšala, pa mislim, da niti ne za 10%, ne. Tako da tukaj lahko velika razlika in se je to pri poslovanju samem. Ne. Zdaj le bomo veliko časa bo ta trajala, mislim, da odlog, da zapade 29.2. Ne upam se predvidevati, kaj bo po tem datumu, ali bo to ukinuli zdaj, ali ne bodo, upam, da bodo, ne. Mislim, to je bilo zelo dobro za petrol, če bi, ne. Predvsem pa bi bilo to dobro, recimo, da se takih ukrepov, da se pač ne izvaja. Mislim, ker če je že Evropska komisija, recimo, že gotovila, da pač pri nas vsak neka konkurenca je, ne, vemo, zelo pač imamo MOL, ki se zelo ukrepil, imamo zelo Shell, ki je pač ponovno zelo spet, ponovno spet v bistvu vstopil na trg, ne, tako da neka konkurenca v bistvu tukaj le je, ne, ni to nekaj dominantnega položaja in bi lahko, recimo, tukaj malo sprostili pač ta trg, ne, kaj smo že imeli, recimo, sproščen trg, pa smo videli, da recimo ni bilo tukaj, ne vem, kakšnih cenovnih niha, ne, oziroma, da pač se je nekje cena začela formirati, ne. Ker to treba vejati, ne, da Slovenija je pač tranzitna država in predvsem gre tukaj večina goriv se potroši v tranzitu, ne, oziroma se pri nas toči. Ne. In zdaj, če je recimo, ne vem, pri nas recimo bistveno višja cena, kot naprimer na Mačarskem, pa recimo v Avstriji, ne, ali pa recimo na Hrvaškem, ne, potem bodo seveda vsaj kamioni, pa recimo, če si ostali gre, če naša država, bodo verjetno potem točili druge, ne. Tako da se tudi ne more prevošiti, zaradi da bo, ne vem, koliko recimo zelo marža pač dvigoval, ne. Mislim, še vedno nekaj limit, ne. Tako da, če neš drugače, recimo tudi ljudje obmeje lahko potem hodijo recimo nekakšne druge recimo bencinske servise, potem recimo druge države, ki recimo so stvari bistveno cenejše, ne. Tako da, že tukaj treba tle gledati z tega vidika, ne. Tako da regulatorna politika definitivno je. Zdaj, kar se tiče pa ostalih stvari, ne, mislim, da petrol, v bistvu njihova strategija je vse malo drugačna. Ne, se pravi, oni bi se radi širali v bistvu tudi na električne avtomobile, oziroma pač na, vemo, pač, da so tudi recimo podstavlja vetrne elektrarne, sončne elektrarne in tako naprej. In da bo v bistvu vse nekako tudi pripravljeno na zeleni prehod. Kar pa, in tudi, se pravi, potem druga stvar, seveda so še njihovo trgovsko blago, se pravi, to, kar vidimo recimo na bencinskih servisih, ne. Tako da v bistvu naftni derivati na koncu, ok, petrol recimo je ena od firm, kjer ne moreš reči, da so pa zelo prihodki relevantni, ne. Tam prihodki so bistvu polno relevantni, ker to je v bistvu, ko bi rekel, servis države za pobiranje davkov, ne. Vemo, recimo, kako je trošarin, oziroma različnih davščin, recimo, vključenih v ceno goriva, ne. Tako da treba pač gledati, ko smati izid, ne. Ko smo imati poslovni izid, ne, se pa tudi tisto dejansko so realizirali, ne, in potem iz tega, recimo, ne, tako da nekje bi rekel na EBITDA ravni, tam so stvari potem mogoče primerljive nekje z ostalimi, ne, pa seveda, kot je že Rok omenil, ne, seveda, petrol nima rafinerije, ne, recimo Hrvaška in naprimer ima rafinerijo, ne,
pa tudi nima svojih recimo, rezerv, recimo naftnih, recimo svojih naftnih polj, ne, in tudi ne gleda v to smer, ne, tako da prej bodo oni recimo ne, imeli svoje vetrne pa recimo sončne elektrarne ne, in polnilnice recimo svojih bencinskih servisih ne, in na ta način, da bi potem pripomogli se pravi k zelenemu prehodu. Ne, tako da tudi na ta način v bistvu razmišljajo. Ne, in zdaj pa če pa hočejo zdaj potem prevzemati spet neke podjetja, se pravi, ki se ukvarjajo z prodajo naftnih derivatov, ne, to potem pa, ne vem, ko potem s to politiko, ko bo to usklajeno. Ne. Bilo pa no, zanimivo seveda, da prevzame koga, ki se prav ukvarja recimo, z obnovljivimi viri energije. Ne. To ni definiral, na katere tarče ciljajo, tako da to bomo še videli. Ali ja, se, še... To je mogoče malo problem pri njih, ne, oziroma tudi mogoče vidim kot delno tveganje, da se uprave pri njih v bistvu kar tako menjajo. Ne. Videli smo zdaj že dvakrat, v bistvu, ko je prišlo brez strela z jasnega, ne. Zamenjali so direktorje Petrola. Ne. In strani korporativnega upravljanja to ni ravno najboljša praksa. Ne. No to sem ravno hotla vprašati, ne, kako je zdaj s temi menjavami v upravah. Vidimo te menjave v Luki Koper, vidimo v Telekomu, vidimo tudi v Petrolu. A to lahko vpliva na zaupanje delničarjev? Seveda, ker to so običajno so to politične menjave. Ne. To sem tudi rekel na začetku, ne, da je bilo fajn, da se država umakne iz lastništva, vsaj bistveno bolj kot je zdaj. Ne. Ker zdaj vsakeč, kad pride druga vlada, da drugega od sebo, pa ne pravim zdaj, ali so sposobni ali nesposobni, samo ko se menjuje, ne, loče se na par let tudi fajn imeti neko strategijo, ne, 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 ne moreš v dveh letih, v dveh letih se lih neki, lih začneš delati, tako rečem neki. Ne. Tako da ja, in to, vse to tudi mi gledamo kot dodaten problem, ki tudi vpliva na ceno, mislim, na nek način, ne. Ja. V Krki konkretno imamo Jože Colarič je tam. Ja. Ker sem že menil prej politično tveganje, to je točno v bistvu to, ne, zakaj nas recimo, kot tu investitori potem začnejo recimo zapuščati, ne, oziroma pač, da nas ne gledajo, ne, ker če imate recimo, ne vem, na tak način se pravi menjave v upravi, ne, potem če imate recimo, ne vem, kar naenkrat vam daje neko regulativo, ne, da pač umi marže na ta način lahko kar bistveno v bistvu oklesti dobiček, ne, po podjetja, ne, to so kakšne stvari, ki jih pač tu investitori ne marajo videti, ne, tako da to se treba tudi malo zavedati, ne. Dobro, imamo pa recimo drug ekstrem, ne, ki pa je kar lepo ustoličen Jože Colarič kot prvi mož Krke že koliko časa, nisem gledala, ampak mislim, da že več kot 40 let v Krki. Ja, Krka je recimo en tak primer. Ja. Krka je en tak primer, ampak tle treba vedeti, ne, recimo, da državo Krki sicer ima nek delež, ne, ampak je že kar v bistvu zelo moče so mali delničari, ne, in tam, kjer recimo država nima nekaj prevladajočega deleža, ne, se pravi, nima tudi statutarno večino v nekaterih podjetjih, ne, ampak tam, kjer ima recimo nek prevladajoč delež, ne, oziroma tam se dejansko te stvari potem dogajajo, ne, recimo tam, kjer pa država pusti stvarem po prosto pot, ne, pa tukaj lahko izpostavim recimo pozitiven primer definitivno NLB, ne, kjer je pač prepustila, se pravi pač ima zlato delnico, ne, pa 25%, ampak še vedno prepustila tudi investitorjem, ne, in če gledam recimo poslovanje pred tem NLB in zdaj recimo, ne, verjetno ni treba posebej razlagati, ne. Ne, to sem hotla, ker se mi zdi zanimivo, da mogoče zna biti pa potem, ko bo prišlo do menjave vodstva v Krki, do mogoče kakšnega nezaupanja delničarjev, čeprav tam že nekaj časa vzgajajo novega naslednika, ampak ni ga še, nekaj časa ga še ne bo, ne? A se bo začel pripravljati delničarje na prihod novega predsednika uprave? Se to je posod, ko pride nekaj novega, že če gledaš, ne vem, v športu, ko pride nov trener, tako je pogledaš, kako bo, pa ne, ne, na začetku pač počakaš, pa upaš, da bo v redu in ja, testiran bo, mislim, vsaj v smislu, če bo kakšne nove posebne odstopanje od trenutnih strategij, bo itak seveda vsi malo zastrigli, ampak se to pol s časom, če tukaj ni večjih sprememb naprej, ne, mislim, v menjavah, mislim, da ne bojo menjavali še naprej, potem načeloma, mislim, da ni to problem. Jaz, mene recimo nasledstvo, kar sploh ne skrbi, nekdo bo enkrat pač prišel, ne, in ampak mislim, da tukaj tudi bo enkrat do tega prišlo, ne bo nekih pretresov, kar pomeni, da oni bodo pač nadaljevali svojo strategijo, ne, vidimo, ne, pač poslovanje je uspešno, tudi če gledam, recimo, se pravi, zadnjih pet let, ne, delnica v bistvu najbolj donosna, ne, kljub vsem pretresom, politični, geopolitični in tako naprej, ne.
Tako da jaz mislim, da tukaj za njih ni nekaj strahu, ne, da bi za nekoga postavili recimo na, na čelo, ne, ki recimo na konc bi negativno vplival na poslovanje. Jaz mislim, da to ni, ni opcija. A gremo kar na pozavarovalnico, pozavarovalnico Triglav, tam je tudi ustoličen predsednik, upraviš zelo dolgo časa v zavarovalnici Triglav. Ne? Pozavarovalnica je tudi že kar nekaj časa. Ne? Ampak v redu, zdaj tukaj delnice zavarovalnice Triglav kotira pri 35,6 evrih za delnico, pozavarovalnica pri 28,4. Lani je bilo kar zahtevno leto za zavarovalniško in pozavarovalniško dejavnost, predvsem zaradi teh avgustovskih velikih poplav. Kakšno so tvoje rok pričakovanja mogoče? Kaj pričakuješ za lansko leto poslovanje? Ja, zdaj, obe sta imeli težave zaradi teh ujim pa pač izplačil prej odškodnin. Tako da zdaj, če tukaj ne bo dodatnih letos, pol se bo verjetno počasi stabiliziralo. Mislim, da tako hudo ni bilo. Nekako so pač lepo prebrodili, relativno. Na ceni delnice se je odrazilo, ne, logično, ampak zdaj za naprej, ne vem, mislim, da se nadaljujejo širjenje v tujino, kolikor vem. Pa zdaj bi znalo vplivati pozitivno, če bojo obrestne mere se počasi zniževali za njihov naložbeni segment. Tako da zaenkrat jaz nimam dobenih posebnih skrbi zdaj za naprej. No. Jaz mislim, da so tiste stvari, kar so bile, so prebrodili. Jaz sem pogledala tudi, kaj se dogajalo z delnico, od takrat, ko so izbruhnile te oziroma, ko so poplavile te poplave. Se pravi, v bistvu, ja, kot cel povedal, na pozavarovalnica je v tem času od takrat do tega, od tega avgusta lansko leto pa do danes naredila 11% donosnost, medtem ko zavarovalnica Triglav 3,79%. Mogoče, Matjaž, vse, če lahko ti še komentiraš mogoče na splošno zavarovalniško panogo in izzive, ki jih čaka glede na tole globalno segrevanje in podobne zadeve. Ja, sravno to, ne, mislim, temu pri nas posvečamo zelo veliko pozornosti, se pravi globalnem segrevanju oziroma pač vplivu pač po sam tudi in se pravi vplivu se pravi podnebnih sprememb na poslovanje posameznih podjetij in seveda obratno, to še bolj v bistvu, ne, se pravi kako podjetje samo vpliva na globalno segrevanje, ne, vemo tisto, ki ima recimo večji odtis CO2, ne, da potem, da te so recimo bolj recimo tvegane z strani, spravo z vidika dolgoročnega poslovanja, ker je zelo prej bo treba pač ta ogljični odtis nekako spraviti neko normalo, ne. Tako da, in jasno, mislim, če gledam celotno globalnega zavarovalniški sektor, ne, zna bi tudi v bistvu klimatske spremembe na njih kar dosti negativno vplivati, ne, ker vemo, ne, škode so vsako leto večje, ne, kar se tiče samih ekstremnih vremenskih dogodkov, ne, in tukaj vsaj v bližnji prihodnosti, mislim tudi, da se bodo globalne pač klimatske spremembe, da se bodo pač te ekstremni vremenski dogodki, da se bodo zakr nekrat prenehali, vsak bi želel to, ampak jaz mislim, da nažalost, ne, še dolgo časa temu ne bo tako in bomo temu pričali. Tako da to pa seveda, če gledamo zavarovalnice, seveda ni. Ne. Je pa seveda tudi potem obveznost za nas, ne, in kot zavarovalničar in se kot investitor, ne, da pač izbiramo tudi take naložbe in da usmerjamo kapital pač v te, v to smer, ne, da se pač vglavijo, da se ugljični odtis, da se potem da se zmanjša. Ne. Mogoče bojo zavarovalnice se izmislili nov produkt in sicer zavarovanje proti posledicam globalnega segrevanja. Ja, jaz mislim, da tak produkt je recimo že v osnovi, se pravi skoraj vsako zavarovanje premoženja. Ne. Se vidimo recimo, da recimo, kar se poplavilo v Sloveniji, nastradali premoženje, ne, se pravi, nastradali so hiše, nastradali so avtomobili, ne, tudi še kakšne druge zgradbe in tako naprej, ne, tudi infrastruktura v končni fazi. Ne. Tako da so na, to, na ta način so v bistvu že zavarovanci globalno gledamo, zelo izpostavljeno na to. Ne. A gremo se na hitrstvo dotakniti sa še Luke Koper pa Cinkarne. Luka Koper, zelo zanimiva zgodba, lansko leto, konec leta, spet težave, izbruhnila je vojna na Bližnjem vzhodu, potem so bile težave na Rdečem morju, skratka, kar nekaj izzivov so imeli v Luki Koper, ker pa vseeno pravijo, da so v preteklem letu poslovali nad pričakovanji. Tudi povedali so, kakšne prihodke bodo ustvarjali v preliminarni podatki, so bili to 308 milijonov evrov, kar je v bistvu na ravni iz leta 2022.
A lahko mogoče samo večkrat na hitrco pokomentiramo še to krizo na Rdečem morju in pa potencijalno vpliv na Luko Koper? To načeloma, ja, vse na tem se dela zdaj. To sigurno drži, da transport in verjetno do ene mere vpliva. Jaz sicer sem bil pred kratkim na eni konferenci, pa sem vprašal iz pirejskega pristanišča, pa so rekli, da niso znali v bistvu dobenega znižanja teh kontejnerjev. Tako da, ne vem, zaenkrat tukaj večjih problemov ni. Je pa res, da deloma so te Rdeče more pa te težave, deloma je problem ta, da bomo rekli, decoupling s Kitajsko, ampak s tem, ko se poskuša omejiti malo trgovanje s Kitajsko, bi lahko to vplivalo. Ampak to so skrbi za naprej. Zaenkrat pa še ni prišlo do realizacije teh. No. Zaenkrat, kolikor vem, niso zaznali, se si tudi rekla, ne, da niso zaznali dobelih problema oziroma manjšega pretoka, tako da težko rečem, je za pogledati, kaj se bo dogajalo, no? Ker zdaj so tam Američani, ne, s temi huti, ki se ne vem, kaj so se zdaj še fajte, ne, ampak načeloma so se podaljšale poti, ker gre večina ladi, gre okrog Afrike, ne. In zdaj še ta situacija s Kitajsko, se pravim, je za biti previden, ampak zaenkrat se še ne poznamo. Ja, mislim, tukaj se mi zdi tale kriza Rdeče morje tako, ne, na kratki rok ne bo kaj bistveno vplivala, oziroma pač se bodo, pač poti ladjarje se bodo nekoliko prilagodile, ne, na daljši rok je pa lahko zelo velik problem, če bi to recimo trajalo več let, ne, ker tam pa treba vedeti, ne, potem se ta njihova geografska lega, ne, ki je zelo zaenkrat v bistvu njihovo zelo prid, če bi se sveda šel transport po Rdečem morju, se lahko potem ta pot zelo podaljša in tudi predvsej recimo nekih trgov, recimo tudi potencijalnih, recimo lahko tukaj potem izpade, ne, oziroma je potem boljše cenaje, recimo da ladje pride recimo nekam v severnomorsko pristanišče in se potem z lakom potem transportira nekam v srednjo Evropo. Ne. To je pa lahko pride po drugi poti. Ne. Kako? Pa pride po drugi poti, ne, ker zdaj gre po notranji, ne, potem gre po drugi, so druga pristanišča, mora biti. Ja, se pravi, druga pristanišča, ampak to je za njih potem minus, ne, to je potem, da bi se za vsa severnoadrijanska pristanišča potem lahko problem, ne, in tudi, dobro, zelo je potem, z druga stvar se potem zelo še, se pravi, investicije, ki moraš še izvesti za drugi tir, ne, se pravi, za povečanje, tukaj bo in se pravi, in se pravi, fizične investicije v infrastrukturi in tako naprej, tudi zaposlovati bo je mogel še na novo, ne. Tako zdaj, zdaj sem ravno, prej sem pogledal, sicer mislim, da gač gledam tako zelo detaljno številka, ampak njihova EBITDA marža projecirana za naslednjih 5 let ni bila tam okoli 29%, ne, potem, če gledamo dobro, lansko leto je bila še ni glavnena, ne, imamo potem, se pravi, 2022 je bila čez 30%, tudi pred korono, recimo, se pravi, 2019 in prej bila tudi v nekaj primer tudi dosti čez 30%, ne, tako da vredno mogoče tudi tukaj kakšen zaradi teh investicij malo pritiska na stroške, ne, zdaj pa upamo, da se bo pač to Rdeče morje, da se bo čim prej razrešilo, ne. A gremo mogoče sam na hitrce skočiti še na Cinkarno Celje, ravno včeraj se je delnica Cinkarne pocenila za 13%, in sicer je zdaj kotira pri 20,9 evra, izplačena je bila dividenda ne za leto 23, ampak za leto 22, tudi to je eden od razlogov, zakaj pač se špekulira, da je cena delnice upadla. Pa me zanima, kako vidva gledata zdaj na to samo panogo titanovega dioksida, tukaj kar nekaj izzivov, pa mogoče še to, no, Cinkarna Celje velja za eno najbolj dividendno donosnih delnic na ljubljanski borzi. Se za isto ceno tudi padla, se zato je ex-dividend padec, to ni, skoraj, kar se tega tiče, ni problematično. Pa v preteklosti imela težave, ne, Cinkarna, mislim, da je od teh firm, ki jih imamo v SB Top, mislim, da je imela največje težave, kar se tiče poslovanja, kako po eni strani se je povpraševanje po njihovih produktih zmanjšalo, po drugi strani je pa cena titanovega dioksida rasla. To je kar slabo, ampak zanimivo pa še zmer je dividendna donosnost, stres najvišja, 13%, mislim, da sem gledal, koliko je nekaj podobnega.
Ja. Zanimivo pa je, da to eno podjetje, ki recimo klič za rdečem morju, pozitivno vpliva na njih, ne? Ker zdaj se pravi, njihovi glavni konkurenti so v bistvu z Kitajske. Ne? In zdaj, da Kitajci imajo zelo velike probleme s svojo nepremičninskem sektorju, ne? Titanov dioksid se pa v bistvu uporablja najbolj za barve, oziroma pa za obnovo stanovanja in tako naprej, ne? Oziroma pač za beljenje. Ne? Tako da zdaj imajo potem Kitajci pač daljšo pot, ne? Oziroma večje stroške, da to pripeljejo v Evropo, ne? In to je potem za njih v bistvu boljše. Ne? Je pa res, da pač oni so tudi recimo, dali neke prognoze za lansko leto in za naslednje leto. Ne? Tako da niso, mislim, dobiček v lanskem letu in v letošnjem letu je projiciran bistveno niže, kot je bil recimo v prejšnjih dveh letih, ne, se pa 2021, ne, tako da je ne, zelo ciklična industrija, je, ne, definitivno je ta cikl zelo kar dosti prizadev, ne, koliko časa bo trajal, to pa bomo videli na selu. Upam, da so bili preveč konzervativni pri svojih napovedih. Da bo dobiček za letošnje leto še celo niže kot recimo za lansko leto. Bomo videli, upam, da ne. To panogo, upam, da se tukaj res zmotil. Je to panogo titanovega dioksida je res predvsej pretresa. Največji proizvajalec na svetu je propadl. Tako da, ne? To je bilo zanimivo opazovati. Kaj pa, če na hitro samo še pogledamo Telekom Slovenija, tudi ta delnica sodi med bolj dividendno donosne. Kako gledamo na Telekom? Ok. Vrede, gremo naprej. Bomo zaključili. Ne, pač Telekom kot Telekom, jaz ne, vedno tako tretiram. Tukaj pač je neka dividendna donosnost. Ne. Zdaj, tudi tukaj ne vidim, kje bi lahko bil kakšen bistven upside, recimo na samem poslovanju, ne, kje bi lahko bila res neka rast v bistvu. Ne. Tako da tle pač neka zrela panoga, kjer ni ne vem kakšnih rasti, so pa lepe dividende. Keško. Tako da, pa tudi je treba vedeti, ne, da je te Telekom v pretežni državni lasti. Ne. Tako da... Za konec dajmo sam še na svet malim vlagateljem, ki bodo zdaj budno spremljali dogajanje na Ljubljanski borzi, mogoče celo kaj investirali, na kaj morajo paziti. Rok. Nekaj smo že povedali na začetku, ne? Ja, izven tega, mislim, se pravim, vedno se mora zavedati, da če vlagajo v slovenske trke, pač to majhen trg in specifičen trg. Mi imamo ta nek home bias, ne, rečemo, kar radi vlagamo v državo, v kateri smo, ne, ampak če gledam, ne vem, razliko med nami, ali pa ne vem, Litvanci, zakaj lahko bi v Litvo vlagal, ne. In se vedno, včasih smo preveč samozavestni, no, kada se vlagamo v slovenske, mislimo, da poznamo firmo, ker poznamo pakšen proizvod, ali kaj taga, ampak jo ne. Tako da je potrebno malo previdnosti, pa se malo, ampak jaz osebno se zato tudi pravim, da je fajn, da se razprši svoje vlaganje tudi na druge trge. Deloma tudi zato, ker ne, dosti dela, jaz bi rekel napako, ko investira v firmo, v kateri dela, ne. In ti imaš dvojno tveganje potem. Potem imaš, če bi bila ta firma šla v težave, ne, lahko zgubiš službo in tvoje premoženje, ki si vlogil v njo. Ne. Tako da jaz osebno vedno rajš malo ven tudi dam, ne, da lahko to tako tveganje malo. Torej ne investiraš v delnico na LB, ja, da se hecam. Ne. Ja. Osnovno pravilo je, da pač ne daš vseh jajc v eno košaro. Tako. Mogoče, Matjaž, bi pa vsem tebe nekaj drugega vprašala. Na začetku so omenjal, da zelo spremljaš romunski trg. Zelo veliko se je govorilo o romunskem trgu, neki novi igralci so na borzi, neki ETF-i se delajo na romunski trg. Nemačka nam mogoče povej, zakaj ti je Romunija interesantna? Ja, pač to že v strategiji je že dalj časa, ne. Predvsem tukaj gledam tudi malo likvidnost, ne, ker mi imamo pač svoj sklad imamo, ne, in tukaj, če gledamo recimo, tukaj smo imeli pač Zahodni Balkan, ne, se pravi država bivše Jugoslavije smo imeli noter, ne, in kakšne od teh trgov so dejansko zelo, zelo nizko likvidni, ne. Tudi recimo Bulgarija smo imeli še svoje časa, ne, in tudi tam je bila likvidnost zelo slaba, ne. Tako da Romunija nas v bistvu bolj privlači zaradi likvidnosti, plus to, da to pač neka gospodarska rast, ne, se pravi, vse je neka tranzicija, vstopili so Evropsko unijo in takrat naprej imajo kar impresivno gospodarsko rast, ne, tudi kar se tiče njihovega trga, ne, spet je dost podoben slovenski, uspravo nekaj financ, pa predvsem na sredovanje energetike, pa še ne par drugih firm, ne,
ampak če potem vse skupaj gledamo, to naprej se mi zdi, da so nas kar dost zelo podobni, ne. Res treba vedeti, ne. Romunija je bistveno večja država kot Slovenija, to pač 20 milijona prebivalcev, ne. Tako da je vse mogoče bliže potem recimo nekemu se pravi emerging trgu kot pa recimo Slovenija, ne. Drugače pa se pravi tudi dividendna donosnost je še kar dost v redu, ne. Kar glavni kar dost državnih podjetij, spet seveda navezava na Slovenijo, ne. In ta državna podjetja pač v glavnem dobičke potem se pravi transferirajo potem državi, ne, vsaj v nekem delu, ne. Ok, ta trg bomo še malce bolj natančno pogledali v prihodnosti. Najlepša hvala obema, da si se vzela čas za debato. Ja. Super je bilo. Hvala. Tudi dragi poslušalci in gledalci, hvala, da ste bili z nami. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.